V prostorih hotela Diana je bilo v sredo po 2 letih znova organizirano srečanje za vse občanke in občane, starejše od 70 let. Uvodno besedo je vsem prisotnim namenil trenutni župan Murske Sobote Zoran Hoblaj. Srečanje pa se je udeležil tudi prejšnji župan in sedanji minister Aleksander Jevšek. Jaz se spomnim, ko sem še delal na mestnih četrteh, začetki so bili 24 let nazaj in vedno so bila ta srečanja stičišče vaše generacije. Tukaj ste se srečali, mogoče srečali tudi tiste prijatelje, ki jih ne srečujete vsak dan, se pogovorili, se razveselili in vedno je bilo veliko veselje, ko smo pripravili srečanja starejših. In tako bo, upam, tudi tokrat. Mogoče samo nekaj besed o tem, da smo v zadnjih letih posvetili veliko pozornosti generaciji starejšim, kajti bili ste najbolj izpostavljena generacija tudi v času covida. Vemo, da so starejši pravzaprav v tem času najbolj trpeli, tako glede samih možnosti okužbe, kot tudi potem seveda zaradi omejevanja stikov. In stiki starejšim pomenijo največ. To vidimo tudi mi pri nas v domu. Če so omogočeni stiki, je veselje toliko večje. Na vseh področjih smo posvečali maksimalno pozornost starejšim, tako v smislu investicij, tako v smislu programov. Lahko omenim, da smo v tem času postavili stanovanjsko skupnost za starejše. Lahko omenim tudi to, da v našem domu, Domu starejših Rakičan, izvajamo zelo kvalitetne storitve za starejše, tako v instituciji, kot v pomoči na domu, ter v obliki izvajanja dnevnih centrov. Res je, da so te storitve bile omejene v času epidemije, ampak sedaj se zopet oživljajo in jaz sem prepričan, da jih bomo izvajali v takšnem obsegu kot pred samo epidemijo. Ne bom preveč dal, ker vem, da namen današnje prireditve niso govori in ne vem, neki statistični podatki, ampak vseeno bom mogoče omenil področje, ki je za sedanje čase za vas izredno pomembno. In sicer to je zakon o dolgotrajni oskrbi. Mi ta zakon že sprejemamo preko 20 let, v prejšnjem letu je bil zakon sprejet, vendar smo vsi skupaj, strokovna javnost in tudi ostali, ugotovili, da je zelo pomanjkljiv in zato ga je potrebno dopolniti. Tako sam zakon, kot tudi podzakonske akte, kajti naše združenje socialnih zavodov Slovenije, ki smo strokovno združenje, je poslalo številne pripombe in naš interes je, da vi dobite na podlagi zakona kar se da največ. Pomanjkljiv zakon ne smemo sprejeti in mi podpiramo spremembo zakona in zato bomo tudi na referendumu glasovali za spremembo, kajti to je nujno, brez tega se zakon niti ne more izvajati. Nimamo namreč zagotovljenih finančnih virov, podzakonske akte se morajo spremeniti in vse to je tudi zelo pomembno za vas, kot mogoče bodoče uporabnike teh storitev. Kot sem rekel, da ne bomo predolgi, danes je namen srečanja druženje, veselje, ampak vseeno za vse to, kar se je naredilo v preteklih letih, je zaslužen en človek, ki smo ga danes povabili med nas, in sicer bivšega župana, sedanjega ministra dr. Aleksandra Jevška, ki ga prosim za pozdrav in nekaj besed. Drage prijateljice, dragi prijatelji, lep pozdrav, izjemno čustveno doživljam to našo ponovno srečanje po 2 letih v Diani, ki ima tudi svojo dušo in upam, da bomo tudi mi skupaj to dušo ohranili naprej, da ta Diana živi tudi še dalje. Težki trenutki so za nami, tudi v neki res zahtevni situaciji smo zdaj to zimo in zdaj lahko rečem v vladi delamo vse za to, da bi pomagali tako našim državljankam in državljanom in pa podjetjem, zato da prebrodimo to zimo in da se izvlečemo iz tega vsega, kar nas je doletelo tudi po covidu. Zdaj bom povedal čisto tako osebno, težko mi je bilo, ko sem se odločil za to, da odidem v Ljubljano, zaradi tega, ker smo
stkali izjemno pristne medsebojne odnose, pristne medsebojne vezi. Mene kot človeka poznate, da sem se veliko družil, da sem vedno znal stisniti roko, pogledati v oči. Tudi ko sem hodil okoli tu na naših srečanjih, ste mi kdaj uhe navili, sem to sprejel. Malo je bolelo, vesel sem bil pa vedno tudi pohvale. In enostavno zelo vas pogrešam v Ljubljani in zdaj, ko sem šel tule okoli par prijateljic in prijateljev, kak je v Ljubljani, nikak je ne v Ljubljani. Močvirju ni bilo nič nikoli pametnega. Ampak, veste kaj, naši ljudje iz Pomurja, iz Prekmurja, iz Sobote, pa moramo biti tam. Ker če ni nas tam, potem o naši usodi odločajo drugi. In to je bila glavna odločitev, zakaj sem se jaz odločil za to zahtevno funkcijo, ki mi res jemlje vso energijo, ampak ko pridem nazaj med vas, pa to energijo spet dobimo od vas nazaj. In zdaj smo na višku te super volilnega leta. Jaz sem pričakoval, da bosta prišla tudi kandidata in kandidatka za županjo, kandidata za župana, mogoče še prideta. Vedno smo dobrodošli, sem prepričan. Predstavitve zdaj potekajo in vsak se bo sam odločil po svoji lastni vesti. Ni pa politična propaganda, ampak je dejstvo, da sem jaz iskal z veliko odgovornostjo do vas, človeka, ki bo primeren in pa sposoben peljati ta način dela, ta odnos do občanov naprej. Da se ne bomo pripirali v občini, vemo, da ne bo šlo brez težav, ampak težave lahko skupaj rešujemo. In zato sem prosil Damjana Anželja, da prevzame to veliko breme. Pogovorila sva se in z Damjanom zdaj veliko skupaj sodelujeva in ga absolutno podpiram. Vaša odločitev pa je, absolutno, vaša odločitev je, za koga se boste odločili. Na Mestni občini Murska Sobota dela čudovita ekipa. Naredili smo v teh 7 letih in pol velik korak naprej v razvoju mesta, to nam vsi priznavajo in veliko potencialov imamo še dalje. Kar se pa tiče samega odnosa do mladih in starejših, se mi zdi, da smo na področju starejših tudi zagotovili kar nekaj pogojev za delo, nekaj pogojev za druženje, veliko pa imamo še šans. Jaz to zdaj kot minister za kohezijo, kjer je Veljko Pejnec, vidim od bliže. In sem Angeli že prej povedal, Angela, mi imamo par projektov, ki jih bomo tu v Soboti napravili. To so najmilijonski projekti. Ampak par gezarov evrov, 10 gezar evrov ali pa malo več, pa se nekaj pozna. Skratka, da ne bom tudi jaz ne predolg, hvala lepa, da ste me povabili, izjemno uživam v vaši družbi, rad vas imam, pa fajn se imejte. Za vse goste so pripravili tudi kulturni program. Nastopili so učenci Osnovne šole 3 Murska Sobota, ki so v prostor vnesli veliko veselja in energije. Trenutke pa so s svojimi literarnimi izdelki popestrili tudi upokojenci. Tok si huda, da manjka slabo vest, mar sva čudna, za meni to všečna sva do jutra, ker naenkrat ura je 6, lej svet je vstal, mi pa ne greva domov, te povej, kam greva jest. Stara mama se skoro ne vide, o njej ni slišati mnogo, če tudi v naši družini igra najpomembnejšo vlogo. Brez nje ne bi bilo marsičesa, recimo vnukov ali pa mame. Zato naj pri nas do 100. leta stara mama ostane. Šajo bom upukal, da bo boljša volja in koražni dajal za njeno delo vsaki dan. Ostanem in že dolgo tako korajžno, da bom lahko nekomu vsaj priznanje za ves trud dajal. Na oder je stopila tudi predsednica Društva upokojencev Murska Sobota in mestne četrti Center Angela Novak ter pozdravila vse goste.
Bivšemu županu pa je v znak zahvale za vso podporno delo predala iskrivo darilo. To so napravile članice našega ročnega dela, sekcije ročnega dela, kjer se mu lepo zahvaljujemo, vidite, tudi s tem malim srčkom. Kar je pa drugo. Tako smo se zmenili, ko so te ženske v društvi delale tudi cumprnice. Cumprnice lejko delajo tak, pa lejko delajo ovak, ali da se ne da znal odločiti, kako bi napravil, naj si bravke vzamete v cumprnico, pa ona njemi to lepo vse povej naprej v prihodnje, kako da se obnašal, pa kako da nam tudi pomagal. Ta cumprnica naj visita v njegovoj pisarni, pa da ne da mogo kaj rešiti, naj vzame v roke. Z nami je delila še nekaj besed. Mislim, da sleherni v sebi nosi neko zadovoljstvo in prijetno za srečanje po tolikih letih, da se prijatelji, sosedje, znanci, pa tudi drugi srečamo, da se vidimo, kakšni smo, ali smo res tako ostareli, ali smo res takšni ali drugačni. Veseli me, da se nas je toliko zbralo. Tako da nekaj le manjka v tistih 2 letih, recimo, ko to ni bilo mogoče, vendar pa preko društva upokojencev imamo tudi priložnost, da se starejši družimo, pa tako na piknikih, pa recimo tudi na kakšnih drugih kulturnih prireditvah in sleherni ima možnost, če ima voljo, da se nam tudi priključi v različnih srečanjih. To, kar je seveda za starejšega pomembno, je to, da lahko svojim znancem, prijateljem malo pove, kako živi, kako je recimo pri nas, kaj je recimo, ne vem, tudi s penzionisti, ki je tudi ena od glavnih pomembnih stvari. Pričakujejo tudi kakšne višje pokojnine, kajti ta draginja, ki se je pojavila v zadnjem času za preživetje, ni za posameznike tako enostavna. Srečujemo se z raznimi problemi in seveda tudi pomočmi, tako na tem področju, pa seveda na tudi obolelosti starejših, ki jih v okviru društev upokojencev tudi naše prostovoljke izvajajo. Tako da imamo nekak pregled nad našimi upokojenci, saj se jih tudi mnogokrat spomnimo, recimo ob dnevu žena obdarimo naše upokojenke. Zdaj ob novem letu že pripravljamo, da bomo tudi obdarili s skromnim darilcem nad 85 let stare in mislim, da srčno vabim vse. Ta prireditev pa naj še ostane, naj ne pride neka taka stvar, da bi zopet tako naše srečanje zamrla, kajti to za nas je ena od oblik veselja, druženja in klepetanja.